Pozdravljeni. Po veliki nagradi Belgije se je verjetno marsikdo začel spraševati, zakaj sploh imamo v Formuli 1 pnevmatike za mokro progo. O tem se bomo pogovarjali danes. Marsikdo izmed nas se še živo spomni, kako pred desetletji so v Formuli 1 bili udobno na progi, čeprav je asfalt bil bistveno bolj razmočen od tistega, ki smo ga videli na veliki nagradi Belgije. In pravzaprav, ko je deževalo takrat, so bile dirke bistveno bolj zanimive kot danes, kjer pravzaprav začnemo vsi malce vihati z nosovi v trenutku, ko se pojavi kakšen temnejši oblak. In to zaradi tega, ker če začne deževati, pomeni, da bo lahko aktivnost prestavljena ali jo bodo začeli za varnostnim avtomobilom, kar je nekaj, kar nam navdušencem v večini primerov enostavno ni všeč. In seveda pojavlja se upravičeno vprašanje, zakaj sploh obstajajo pnevmatike za mokro progo, če jih nihče v resnici ne uporablja. In danes bomo skušali dobiti odgovor na to vprašanje, zakaj nekoč je bilo mogoče nekaj, kar se danes zdi dobesedno absurdno. A vrnimo se v preteklost. Namreč treba je ugotoviti, kakšna je razlika med tedanjo in sedanjo Formulo 1. In enostavno je našteti kar nekaj razlik. V preteklosti so bili bolidi, kar se tiče aerodinamike, manj sofisticirani od tistih, ki jih gledamo danes. V večini primerov niso imeli talnega efekta, bili so krajši, ožji, niso imeli tako visoke mase, in pravzaprav njihovi časi na krog so bili bistveno višji od današnjih. A to ne opravičuje dejstva, da današnje pnevmatike za mokro progo ne opravljajo svoje funkcije. Namreč tudi razvoj na tem področju je šel naprej. In sedaj se lahko začnemo spraševati, kaj so pri Pirelliju napravili narobe, da pravzaprav se vsi izogibajo teh pnevmatik z modrim napisom na samem boku. Zgodba se vleče že kar nekaj sezon, čeprav uradno v Formuli 1 se ne kritizira Pirellija, vsaj odprto ne. A rad bi vas spomnil, da na primer na veliki nagradi Japonske v sezoni 2022 smo imeli dokaj podobno situacijo. Pnevmatike za mokro progo enostavno niso bile prave. In morda se kdo sprašuje, zakaj ne, ker ne nudijo tistega oprijema, ker ne dvignejo zadostne količine vode iz razmočenega asfalta, ali ker so prepočasne v primerjavi z tistimi, ki jih poznamo kot pnevmatike za vlažno progo. In prav tu je srž problema. Pnevmatike za mokro progo, ki jih proizvaja Pirelli, niso primerne, kar se tiče hitrosti časov na krog, zato jih tudi ekipe ne želijo uporabljati. In med veliko nagrado Japonske v sezoni 2022 in veliko nagrado Belgije v sezoni 2023 se je zgodilo nekaj sprememb. Največja je bila ta, da pnevmatike za mokro progo Pirellija ne rabijo tistega predhodnega segrevanja, kar po svoje ne rešuje težav. Namreč že v predhodnih sezonah smo lahko slišali, da pravzaprav so pnevmatike za mokro progo dobesedno pretrde. Če so pretrde, pomeni, da rabijo bistveno višjo delovno temperaturo, kar na razmočenem asfaltu pomeni višji čas na krog.
In ocena je, da si ekipe želijo za pnevmatike za mokro progo 5 sekund nižji čas od tistega, ki ga dosegajo danes. In da se tu strani Pirellija ni nič spremenilo, smo dobili dokaz prav na sprintu velike nagrade Belgije. Če se spomnite, polovica nastopajočih je odšla na menjavo pnevmatik v bistvu pred letečim štartom sprinta. Druga polovica tik preden so končali prvi krog. In zanimivo je bilo, da Oskar Piastri, ki je napravil menjavo koles v prvi skupini, je po končanih vseh operacijah vodil sprint, kajti v skupku je bil hitrejši od Maxa Verstappena. Torej, ni bila težava sama voda na asfaltni površini, temveč zmes same pnevmatike, ker je ona za mokro progo neustrezna. Namreč s pnevmatiko Intermediate je Oskar Piastri bil sposoben iti bistveno hitreje od tistega, kar je napravil krog pred tem Max Verstappen. In sedaj se nam je počasi začelo svitati, kje je težava v teh pnevmatikah za mokro progo, ki jih nihče ne želi. In pojavlja se vprašanje, zakaj pri Pirelliju tega ne rešijo? In odgovor bo marsikoga verjetno razočaral, ker pnevmatike za mokro progo se v resnici rabijo izjemno poredkoma. Pravzaprav lahko vidimo, da letos je atipična sezona, ko smo morda videli malce več neurij kot običajno. In pri Pirelliju, kar se tiče vložkov v to tipologijo pnevmatik, že leta ni bilo narejeno dobesedno nič. In prav zato se je pojavila ta težava s pnevmatiko za mokro progo, ki pravzaprav ni sledila razvoju, ki smo ga videli pri pnevmatikah za suho progo in pri tisti tipologiji za vlažno progo. In sedaj verjetno marsikdo začenja klicati drugega dobavitelja pnevmatik, ki bi to situacijo popravil. Seveda z odprto konkurenco bi bilo tu več dogajanja, več gibanja, več novih specifikacij, ki bi takšne situacije dobesedno izbrisale. A treba je povedati, da sam Pirelli se že leta trudi k temu, da bi pravzaprav imeli pri ekipah manj pnevmatik na razpolago in ne več. Spomnite se, seveda tiste novitete, ki jo letos preizkušajo, alternativna dodelitev pnevmatik, kjer imajo že tako pri vsaki ekipi oziroma vsakem bolidu 2 seta manj. In kot smo že ugotavljali, to ne gre toliko na račun okolja, kot gre na račun same bilance Pirellija, kjer jim ekipe plačajo prav toliko leasinga za pnevmatike, oni pa prihranijo na vsaki dirki 2 seta manj na bolid, kar takoj znese 40 kompletov v celotnem vikendu. Kar, če pomnožimo naprimer krat 24 velikih nagrad, je kar neka velika razlika. In prav zaradi tega, zaradi pristopa Pirellija, imamo tudi pnevmatike za mokro progo, ki so pravzaprav neuporabne. Govori se o tem, da je zmanjšana vidljivost, ukolikor pnevmatike za mokro progo začnejo dvigovati vse tiste kapljice, ki so se nabrale na samem asfaltu. A v resnici, kot ste videli, je težava drugje. Kot sem pa povedal, pri Formuli 1 moramo biti pozorni, kajti proti Pirelliju se ne sme reči žal besede. A tu na tem kanalu nekaj malega smo povedali tudi v preteklosti in verjetno bomo tudi v prihodnosti. Za danes, kot ste razumeli, bo pa to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.